Milost vam in mir od Boga, našega Očeta in Gospoda Jezusa Kristusa. V naši seriji o Kristusovih prilikah bo današnja tema kakor gorčično seme. In zato pozdravljam tudi vse poslušalce na internetu. Med vsemi temi ljudmi, ki so Jezusa poslušali, so bili tudi farizeji. In te so na Jezusova oblačila gledali z vsem prezirom in zaničevanjem. O, glej, kako je ta oblečen. Kot nek preprost rokodelec. Oni pa so se od povprečja povzdigovali s temi čudovitimi oblačili, luksuzom. In tako polni prezira ugotovijo, o, kako revno oblečen mož. In ta naj bi bil Mesijas. In kdo sploh mu sledi? Ja, nekaj par ribičev iz Galileje. Aj, kakšen mož z vplivom pri njemu? Ali je kdo iz višjih slojev pri njemu? In tako so bili polni prezira. In Jezus je bil sposoben brati njihove misli. In tako je Jezus poznal, kako razmišljajo, kako naj ta brez denarja, brez vpliva, brez ugleda postavi svoje kraljestvo. Ni šans. In Jezus je bral njihove misli kot v odprti knjigi in potem jim reče v Markovem evangeliju, 4. poglavje, 30 naprej, kako naj ponazorimo Božje kraljestvo in s kakšno priliko naj ga predstavimo. Torej postavil vprašanje in potem pravi, takšno je kot gorčično zrno, ki je takrat. In to je seveda slika, ker gorčično seme je zelo majčkeno seme. In potem reče, ko pa je vsejano to seme v zemljo, to je najmanjše od vseh semen na zemlji. Najmanjše. Ko pa je vsejano, potem raste in postane večje od vseh zelišč in naredi velike veje, tako da morajo ptice neba gnezditi v njegovi senci. Kaj nam pa želi Jezus s tem povedati? Da je Božje kraljestvo tako majhno kot gorčično seme? Ampak pravi tudi, ampak potem to raste. Samo začetki, te so čisto majceni. Začetki. Seme torej kali skozi božansko moč, ki jo je Bog dal v samo seme. To je že tam zapakirano. Mi se lahko trudimo, kolikor hočemo. Mi lahko pripravimo zemljo, to posejamo, ampak če življenjske energije v semenu ni, potem je vse brez veze. Točno tako, kot je rekel v prispodobi. Raste. Kmet ne ve točno kako, ampak preprosto raste. Ne ve kako. Še do danes ne vemo kako, zakaj ta energija se kar naenkrat tako razvije. Vedno znova se čudim. Doma imamo tak majhen kalilnik in če daš tja nekaj različnih semenčk od različnih sort rastlin, vse kar obstaja, in potem držiš to nekam vlažno, kaj vse iz tega zraste. Iz teh malih semen. Naprimer kreša. Kaj to majčkeno seme sproducira? In to kar naenkrat skali, korenine navzdol in tisto zeleno navzgor. In si misliš, od kje to prihaja? Kje je to bilo shranjeno? Pa ne v takem majhnem semenu. Kar eksplodira s to življenjsko močjo. Mi pa ne vemo kako. Mi se samo čudimo, da tako temu je. In isto je s človekom, v katerem je Božji duh začel delovati. In hkrati je tudi zanimivo, da so v Bibliji posvetna kraljestva upridobljena kot roparske zveri. In tudi v grbih vseh mest ali pa držav so vedno te živali roparice. Naprimer Avstrijci, Srbi imajo orla in ne naprimer slavčka ali seničke ali vrabčka. Dostikrat tudi vidimo panterja v grbih.
Torej živali, ki so močne in mogočne v prispodobi. Kako pa je upridobljen Jezus v Bibliji? Razodetje 5. Jagnje, ki se je darovalo za nas. Ampak za vse ostale, ki tega ne sprejmejo v sebe, bo on na koncu postal kot lev iz Judovega rodu, ki bo uničil. Za tiste pa, ki pridejo k njemu v spokorjenju, za tiste pa je on jagnje Božje. In to je slika. Najmogočnejši, kdajkoli, prispodobljen kot jagnje, ki je zate umrl. Torej, Jezus je rekel, kakor gorčično zeme. Nebeško Jezusovo kraljestvo se je začelo čisto majhno. Tistih par ribičev, in ko je na križu umrl, so se njegovi sledilci še bolj razbili na kosce in tako so zaklepali vrata za seboj. In tiste dva učenca, ki sta šla nazaj v Emaus, mi pa smo mislili, da je on tisti, ki bo rešil Izrael. Vsega je bilo konc za njih. Vsega. To Kristusovo delo, ko je visel na križu, so si vsi mislili, ja, zdaj je pa konc. Ampak kaj je on rekel? Izpolnjeno je! Ja, kaj je izpolnjeno? Zdaj bo umrl. Kaj bo zdaj izpolnjeno? On je vedel, kaj je izpolnil. Ampak tega si še niso zavedali. To so spoznali veliko kasneje. Danes, 2000 let kasneje, točno vemo, kaj je on vse dosegel na križu. Vse, kar je bilo treba storiti, se je zgodilo tam. Izpolnjeno je. To je resnično sijajna zgodba. Kot je zgledalo, v njegovem porazu je bila njegova zmaga. In to se je začelo s čisto majčkeno na začetku. Ob dnevu vstajenja, ko se je pojavil Mariji Magdaleni in je prišla nazaj k učencom in rekla: Učitelj je vstal. Oni so rekli: Ja, sej si vem, da si to želiš, se te razumemo. Lepo bi bilo, ampak popolnoma nemogoče. So že kaj takega prej slišali? Ne, takih stvari še ni bilo. A uboga ženička. To si tako predstavlja. Ampak ona je bila polna veselja in rekla: Ja, pejte pogledat. Grob je res prazen. Njega sicer takrat niso videli. Kot gorčično seme. Čisto majčken začetek. In 2000 let kasneje še vedno govorimo o teh rečeh. O vsaki od teh zgodbic. Zato sedaj tudi ta serija predavanj. Kot gorčično seme. Ko je Jezus to priliko povedal, je bilo Jezusovo kraljestvo sestavljeno samo iz nekaj redkih ribičev. Neizučeni. Bedniki v očeh tistih izobraženih farizejev. Tisti iz Galileje, tisti iz severa. Za njih so bili zanemarljivi. Tak vtis so imeli. Ampak te so kasneje spremenili svet. Tudi namen je bil, da ga spremenijo. In to so tudi storili. Pionirji resnice. Doskrat je šlo s čisto majhnimi koraki. Ko je Janez Krstnik začel, ga še nihče ni poznal. Tam nekje v puščavi, kjer je začel pridigati, potem pa se vedno več slišalo o njemu. Tudi Pavel in Silas, ko sta šla v Troado, današnja Turčija, torej tam nekje pri Filipljanih. Kaj se ta dva silita? Kaj bosta ta dva sploh premaknila s tistima dvema spremljevalcema, ki sta bila z njima? Tako majčkena skupinica. Cerkve so ustanavljali na tej poti. V Filipah, v Tesaloniki, v Bereji, v Atenah, Korintu, Efezu. Pavla so zaprli v zapor. Kaj on sploh hoče? Priklenjen je bil na verige, na nekoga drugega. Ampak pisal je in 2000 let kasneje še vedno beremo te spise. Koliko zapornikov je že pisalo spise in kje jih najdemo danes? Ampak pisma od Pavla so obstala.
Kot gorčično seme se je začelo. Ampak kaj je iz tega ratalo? Delo, ki zaobsega celoten globus. Bolj primerno Jezus tega ne bi mogel opisati. Čudovito. Ali pa recimo Martin Luther, ker je sam stal pred tisočimi mogočniki njegovega kraljestva, ki so mu rekli: prekliči svoje izjave ali pa te bomo skurili. Skurili te bomo. Torej, kaj zdaj? Prekliči svoje izjave. In on je rekel: to bi bilo zelo nevarno, da bi to preklical. Zelo, zelo nespametno. Ker potem bi to, kar je Bog rekel, predstavil kot laž. In to, kar so koncili rekli o Bogu, bi temu rekel, da je to pravilno. To ne bi bilo pametno. Ne morem preklicati in ne želim preklicati. Preklical bom samo, če mi boste iz Božje besede pokazali, kjer sem se zmotil. Torej, da nekaj piše v Božji besedi, kar sem narobe ali pa nisem pravilno videl. In njegov zaključni stavek: tu stojim, drugače ne morem. Bog naj mi pomaga. Amen. In tako se je začel hrup v parlamentu takrat. Sam je stal tam. In nekaj desetletij kasneje se je reformacija v Evropi povsod razširila in je prišla tudi na nov kontinent. V Ameriko, v Afriko, Azijo, Avstralijo, Novo Zelandijo. Tu stojim in drugače ne morem. Bog naj mi pomaga. Sam je stal, on in Bog, ob njegovi strani. In reformacija se je razširila. Tisto, kar je novo, se mora vedno tudi dokazati. Tudi v duhovnih rečeh. Če nekdo nekaj novega oznanja, recimo iz Božje besede, in to tudi piše, napram starim prepričanjem, nekaj, kar je na novo odkril. Kako so se taki ljudje morali bojevati in dostikrat so bili ubiti. Drugi še niso bili pripravljeni za te novosti. To gorčično seme, ki je začelo tako z majhnimi začetki, bo postalo gibanje, ki bo zaobseglo ves svet. Celotna zemlja bo izpolnjena s tem naukom. Sijajem Božje besede. V temu smo lahko prepričani. To se bo razširilo po vsem planetu. Kajti on je rekel in se je zgodilo. On je zapovedal in stalo je trdno. Psalm 33, vrstica 9. V naravi pa stvari potekajo takole. Živali, vodene z instinktom, insekti in podobno. Recimo, ko se otopli, kar naenkrat se pojavijo. Ose, čebele, čmrlji. Prej se nam je pa zdelo, kot da so vsi mrtvi. Nič jih ni bilo videti, nič jih ni bilo slišati. Določena temperatura in bzzz. Ali pa drevesa, listovci, pri nas po zimi, ko je mraz. Vse vržejo dol in tam stojijo kot posušene in gnile. Nekaj tednov je toplo in glej, že poganjajo popki in iz njih raste listje. Neustavljiva reč. Narava Boga svojega stvarnika. Pri živalih isto. Ko je zima, se medved zakoplje v svojo votlino in njegovo srce bije samo še 3-krat na minuto. In če bi dal stetoskop na njega, bi si mislil, ja pa se ta je mrtev. In kar nekaj, puf, ga spet slišiš. In spet 20 sekund traja tišina in spet tuf. In mi si mislimo, se je konc. 3-krat na minuto utripa srce. Bog je to tako naredil. Ali pa je september in vidimo, kako se začnejo zbirati ptice na nebu. Ste že kdaj opazili, da bi te ptice začele diskutirati in govoriti, ja, zdaj pa ne bi leteli na jug? Pač letijo. Ubogajo svojega stvarnika. In naj bi človek bil edini, ki v ta sistem prinaša zmedo? Kako nespameten moraš biti, da ne zaupaš svojemu stvarniku? To je to, kar nam je najbližje. Celotna narava deluje samo zaradi tega, ker vsi sledijo programu, ki ga je Bog dal v njih. Samo mi imamo izbiro.
In zato, ker imamo izbiro. Samo zato, ker imamo izbiro, menimo, da če bi mi bili ptice selivke, da bi lahko rekli, ja, pa ne bomo leteli. Se ne rabiš leteti, sam pa boš zmrznil. Predvsem pa se stradal, ker odletijo te ptice, ki tukaj ne najdejo več hrane, ostale pa ostanejo. Tisti, ki je poslušan, tisti tudi zazna to moč. In pri Jezusu je to tako lepo opisano o njegovi mladosti. Otrok pa je rastel in se krepil. Bil je vedno bolj poln modrosti in Božja milost je bila z njim. Luka 2:40. In v vrstici 52, Jezus pa je napredoval v modrosti, rasti in milosti pri Bogu in pri ljudeh. To so res lepe vrstice. On je bil svojim staršem poslušen. Najprej bilko, nato klas in končno žito v klasu. Otroštvo predstavlja bilko. Nič še ne vidiš tistega, kar bo v klasu. A vseeno je pomembno, kaj raste. Zato moramo mi, starši, paziti na te reči. Zelo pomembno je, da vsakršno slabo lastnost, sebičnost, samoljubje, samovšečnost, vsa slaba dela, ki nosijo slab sad, da jih izkoreninimo. V bistvu Bog na koncu ne bo uničil nikakršnega človeka, ampak vsak, ki bo uničen, se je sam uničil. Bog mu ne bo dal večnega življenja, torej gre za dejanje samouničenja. Če se spomnite faraona v Egiptu, ko je Mojzes prišel in rekel, Gospod Bog se mi je prikazal, pusti nas, da gremo v puščavo. Kaj je rekel? Kdo je ta Gospod, da bi mu jaz mogel biti poslušen? Jaz vas ne bom pustil, da greste. Nočem. Pika. Pejte delat. In potem so se stvari še bolj zaostrile. In pogoji tudi za Izraelce. Sami so morali še slamo nabirati. In če jim ni uspelo v tistem času kvote doseči, so jih nadzorniki še tepli. In potem se pritožujejo pri faraonu. On pa jim je rekel, leni ste, leni, kar pejte delat. Tako so Izraelci postali jezni na Mojzesa. Odkar si bil pri faraonu, nam gre na slabše. O, da le ne bi prišel, bi bilo boljše. Po tistih 10 nadlogah pa je faraon bil popolnoma potolčen in je rekel, bežte. In še vseeno je prišel z svojo vojsko za njimi. In to je bil tisti končni zadnji propad faraona v Rdečem morju. Kljuboval je in tako je utonil. Žetev pa je bila ustrezna posejanemu semenu. Od tega udarca se Egipt nikoli več ni upomogel. Celotna vojska je bila uničena. To je bil začetek konca egiptovskega imperija. Kar bo človek sejal, bo tudi žel. To je napisal Pavel v Galačanih 6:7. To je osnovno načelo. Kdor pa seje v duhu, bo tudi duha žel. Dajte in se vam bo dalo, dobro, potlačeno, potreseno in zvrhano mero vam bodo nasuli v naročje. Kakršno mero namreč merite, s takšno se vam bo odmerilo. Luka 6, vrstica 38. In potem je Jezus nekaj zanimivega povedal. Če pšenično zrno ne pade v zemljo in ne umre, ostane samo, čisto samo. Če pa umre, obrodi v bilo sadu. S tem je namignil na svojo smrt na križu. Janez 12:24. Zrno mora umreti. Tisto eno, da lahko obrodi sad. On je bil to zrno, ki je umrlo. Da bi prišlo do obilo sadu. Čudovita prilika. In naši otroci, kako jim lahko predamo te dragocene nauke iz narave? Vsak otrok bi moral imeti košček zemlje in ga obdelovati kot svoj lastno, za zelenjavo, tako da nekaj posejejo.
In potem, ko bomo skupaj sejali, bomo lahko rekli: Glej, kako je že Jezus rekel? Če zrno ne pade v zemljo in ne umre, potem ne bo sadu. To je slika za Jezusovo smrt. In potem, ko prikuka bilka, vstajenje Jezusa. Umrl in sedaj nekaj ven prihaja. In tako lahko to predamo našim otrokom. In naše cerkvene šole, pri vsaki šoli bi moral biti tudi zemlja, kjer učenci obdelujejo to zemljo in lahko pridelujejo zelenjavo. In z vsako uro na tej njivici, vrtu, se lahko učimo duhovne nauke in jih povezujemo s Svetim pismom. Tako lepo je gledati vso to naravo, kako Bog v svojem stvarstvu vse lepo koordinira in dela, da obrodi svoj sad, da raste. Kajti delo na polju je tisto ta pravo vzgojno sredstvo za človeka. To je ABC vzgoje. Nebeški kralj, ki da seme skali, ki ga dan in noč čuva in mu daje moč, da raste. On je avtor našega obstoja. In za svoje otroke še bolj skrbi kot za svoje rastline. In tako nastane sad za večno življenje. Kako lepo, da imamo takega očeta v nebesih. Amen. Naš Gospod iz nebes, prilike in prilike si nam povedal, toliko veliko v semenu in kako to vse raste, prvo kalček, steblo in potem žito in mi ne vemo, kako to vse raste. In kakor gorčično seme in tako majhen začetek. O, Gospod, kako primerno si izbral te prispodobe. Kako primerne so te prispodobe o nebeškem kraljestvu. Hvala ti, Gospod, da iz teh majhnih začetkov lahko zraste ogromna reč. Prosimo te, da nas obvaruješ, da bi postali samovšečni, arogantni in ponosni, ampak da bi postali taki, ki vsak dan pod tvojimi nogami, iz tvojega stvarstva, iz tvoje besede, se učimo, kdo ti si, kakšen si, da se vedno bolj razvija tvoja podoba v nas. Hvala ti, Jezus. Amen.